Ja, gospodarska zbornica se tudi ukvarja s spretnostmi in še kako. Vabim magistro Ines Gergorič, da nam predstavi vaš pogled. Izvolite. Pozdravljeni. Preden začnem samo predstavitvijo, bom povedala mečken konteksta oziroma kaj je na gospodarski zbornici sploh nam pomembno oziroma kako mi vidimo razvoj človeških virov, človeškega potencijala. In v bistvu bi se najprej dotaknila tega izrazoslovja. Delodajalci oziroma podjetja imajo ponavadi službe za kadre. Ne? To vsi poznate, vse jih imate vsi. In dostkrat govorimo o razvoju človeških virov. Prej smo slišali, oziroma je bila besedna zveza delovna sila, me je kar zmrazilo. Človeški potencial razvijamo od, kar se rodimo, pa do konca. Ne? In mogoče včasih to ni bilo tako pomembno. Smo tudi karierno orientacijo imeli, potem, ko smo končali, oziroma prišli v določena leta, je nekako zamrlo, službe nismo menjali 40 let, včeraj sem bila na dogodku okoljski dan gospodarstva, kjer smo podelili tudi nagrado za življenjsko delo. Ena gospe, ki je to začela v Gorenju in je rekla, da je 40 let delala v Gorenju. Ne? Danes ni temu tako. Službe se menjajo 2-3 leta, 7 let, bilo včasih 10-15 let nazaj. To se pravi, ta svet, v katerem mi živimo, ta VUKA svet, negotov svet, nepredvidljiv, kdo je vedel, da bo COVID, kdo je vedel, da bo energetska kriza in tako naprej, pa vojna in kar nas je vse pahnilo v neko negotovost, v nek krč, ne? In dejansko smo potrebovali vse tiste kompetence, ki so bile prej opredeljene kot ključne, kot temeljne. Zdaj, na gospodarski zbornici kompetenco dojemamo in tukaj mečka ne odstopam, ne? Evropska unija govori o skillsih. Skillsi so samo le del kompetence in tudi če je bilo usklajeno, da bo to enakovreden termin, kompetenca zajema vse, tako znanje, spretnosti, veščine, kot tudi osebnostne lastnosti, ne? Motivacijo, če govorimo o vrednotah, motivacija izhaja iz vrednot, potem cilji, ki izhajajo spet iz motivacije in vrednot. In vse tista miselnost, ki jo mi imamo, tiste vrline, o katerih je bilo govora, to je vse kompetenca. Kompetenca pomeni, da vse tisto, kar smo, vse naše izkušnje, vse, kar smo se naučili, znamo uporabiti v konkretni situaciji. Bodi si, a je to reševanje problemov doma, v odnosih, ali pa pač v službi, visokotehnološki problemi, reševanje kompleksnih problemov, to nam vsakič pride prav. Zdaj, na gospodarski zbornici Slovenije smo, sicer se s tem ukvarjamo že leta, ampak 6 let nazaj je v bistvu bila, zdaj mogoče grem na slajce, ne vem naprej nazaj, verjetno ste vsi slišali za pametno specializacijo Slovenije. Zdaj je že potrjena S5, to se pravi je mečkan nadgrajena, in takrat so bile opredeljena področja, 9 področji, na katerih se bo specializirala Slovenija. Pustimo zdaj, kako je to potekalo, imamo še veliko za nadgraditi, za osredotočiti in tako naprej, ne? Ampak smo se odločili kot država, da bomo to vzeli kot nek mehanizem, nek inštrument, s katerim bomo ne samo spodbujali raziskave, razvoj in inovacije, ker če gledate DESI indeks, mi smo pri inovacijah na tehnološkem delu dosti visoko. Pa greste gledati, kje smo pri inovacijah na človeških faktorjih, to se pravi mehkih, jaz jim rečem power skillsi, zelo nizko. In kje smo še posebej nizki? Vodstvene kompetence. Ne? In tukaj recimo SRIPI, ko so se začeli, nihče ni vedel, kako bo to zares potekalo. En močen del je, in tega jaz ne bom zdaj tukaj predstavila, ta RRI, to se pravi povezovanje različnih deležnikov inštitucij znanja, izobraževalnega sistema in podjetij, to se pravi gospodarstva, zato da se zgodijo te inovacije. Drug podporni del, ne, tukaj ste vsi izobraževalci, mi smo vedno v neki vlogi podpore, ne, vedno neki podpiramo, razvoj, inovacije, tiste, kako res delajo. Ampak jaz mislim, da vsi mi tudi res delamo. Ne, ustvarjamo temelje in osnove za to, da se to zgodi. In zato imamo v bistvu kot podpora SRIPov, področja, ki so znotraj, so tako razvoj človeških virov,
trajnost, seveda, ne, ker smo zeleni vsi. Včeraj smo se glih pogovarjali, kako dojemamo, recimo, če govorimo krožno gospodarstvo, okolje, varstvo okolja, trajnost. Ne. In je gospa z Ministrstva za okolje, podnebje in energetiko povedala, da je to ljubezen. In to mi je toliko ostalo z mano še danes, da je to ljubezen do sebe, do drugih, do sveta, do planeta, do okolja. Ne. In če skrbno delamo sabo, kar pomeni, da se tudi učimo, razvijamo, da imamo osebni razvoj, potem skrbimo še za vse drugo. In zato smo znotraj tega razvoja človeških virov, vsaj na sripih, ki jih je vodil ali pa sodeloval GZS, po metodi karierne platforme, napovedovali potrebe po kompetencah. Namreč napovedovanje potreb po kompetencah je ključno. Rekli smo, da živimo v negotovem, nepredvidljivem svetu. Ampak tehnologije kljub temu, da se razvijajo tako hitro, vseen se dajo napovedati za 5 do 7 let. To se pravi kratkoročne pa dolgoročne. Če gledamo izobraževalni sistem, traja 7 let, da se zgodijo spremembe. Ne? In kakor sem se jaz naučila v teh 6 letih spreminjati izobraževalne programe, je skoraj nemogoče. Tako da, kompleksno je, povleče za sabo ogromno stvari, ne? In jaz verjamem v bazično izobraževanje, v tisto osnovo, ko jo nujno potrebujemo in ko jo ne smemo spreminjati. Zaradi tega, ker pa če nimamo bazičnega znanja oziroma temeljev, ne moremo inovirati, ne moremo imeti abstraktnih nekih povezovanj, nekih inovacij in tako naprej. In mi smo v bistvu tukaj gledali potrebe seveda ekosistema, tako izobraževalcev kot gospodarstva, seveda smo gospodarska zbornica in so delodajalci ključni element tukaj bili, kaj potrebujejo, s čem se soočajo in kaj se dogaja tudi na trgu dela. Potem smo se ukvarjali z razvojem karier, tukaj individualni karierni načrti, potem izobraževanje HR-ovcev, da ne bi mislili, tudi potrebujejo, vedno se pozabi na njih, tukaj apeliram na koce, na sklad, to večkrat povem, da se tudi za njih nekaj naredi, ne, da so oni tisti, ki vsakič izobražujejo zaposlene oziroma urejajo te stvari, organizirajo, na njih se pa pozabne. Oni pa tudi potrebujejo iti v korak s časom in vso digitalno tehnologijo, analitiko podatkov in tako naprej. Potem, da ne bi mislili, da samo tisti, ki smo bolj družbeno oziroma ne naravoslovno usmerjeni, ampak tudi razvojniki potrebujejo predvsem vodstvene sposobnosti. Kako voditi tim, kako v bistvu komunicirati in tako naprej. In še ostali zaposleni, mentori in vsi ostali, ki so v podjetju. Sooblikovali smo tudi pobude za izobraževalne programe. Trenutno, se bom to pol povedala, mečkan več, sodelujemo tudi z ministrstvom na področju mikrodokazil. In seveda, razvili smo v sodelovanju z zunanjimi strokovnjaki Akademijo za upravljanje s kadri, predvsem kako postaviti strategijo HR-ja, ki bo sledila vsemu temu, kar smo danes slišali. Namreč izobraževanje odraslih se dogaja pri vas, ampak se dogaja tudi v podjetjih. In seveda smo imeli tudi kakšen koc, kjer smo bili tudi dosti uspešni in upam, da se zgodba uspešno nadaljuje tudi naprej. Zdaj mogoče, kaj GZS dela? Kako? Ja, ne vem, kako to dela, ok. A me zdaj slišite? Ok. A lahko jaz to vzamem? Jaz sem kot vaša kolegica, ne morem, to mi je malo tako, kot da bi predavala na faksu. Ok. To se pravi, poleg tistih normalnih stvari, ki jih delamo, Center za poslovno usposabljanje, letna več kot 300 letnih izobraževanj za člane, pa tudi nečlane, akademije, ene imamo, razvijamo, zdaj sta 2 v pripravi, pa vse akademije, ki smo jih razvili, temeljijo dejansko na potrebah gospodarstva. Izobraževanje v okviru nacionalnih evropskih projektov in ta pospeševalnik izvoza za tiste, ki hočejo sodelovati oziroma se vključevati v mednarodne verige vrednosti, predvsem za majhna in srednje velika podjetja, ki nimajo toliko močne kadrovske in se ne znajdejo, so podhranjeni s kadrom. Ne? Ponovadi je direktor in finančni in marketing in vse. Ne? Potem oblikovanje novih izobraževalnih vsebin, in seveda, kot sem omenila, mikrodokazila. Prej sem rekla, da je zelo težko spreminjati izobraževalne programe. No, meni so ta mikrodokazila kot tista čudežna palca ali pa možnost, priložnost za to, da se agilno odzivamo na potrebe. Namreč ja, treba je imeti strateško neko naravnanost, zastavljene cilje dolgoročno in to tudi delamo. Ne želimo si, da bi samo gasili požare. Nekaj to delamo trenutno. Ne? Pomankanje kadra bomo uvažali iz Filipinov.
Super, in kako bomo pol, bo na zavodu imeli pol veliko težav s tem, če pride recimo do upada industrije, zdaj že 5.0, ne? Zaradi tega, ker recimo podjetja, eno od velikih slovenskih uspešnih podjetij, ki je uspešno tudi uvedlo industrijo 4.0, je ob tem zmanjšalo 40% delavcev. Seveda tisti, ki so ostali, so zdaj dobili prostor za bolj inovativno, ustvarjalno, kreativno delo. Ampak kljub temu, ne, ostaja potreba po reskillingu, upskillingu in tako naprej. Zdaj, mikrodokazila so še v izdelavi. No, nihče še ne ve, kaj točno bo, kako bo, veliko vprašanje, potekajo trenutno pilotni projekti, ampak jaz vidim to res kot eno priložnost, pa ne samo za gospodarstvo, za okolje, za družbo in predvsem za nas posameznike. Namreč mi smo tisti, ki bomo potem tudi določali kakovost teh mikrodokazil, ki bomo mi narekovali, katere vsebine na kakšen način. Jaz sem veliki zagovornik tudi spremembe načina poučevanja, ker menim, da so vse tiste temeljne kompetence, tiste vrline, power skillse, učimo od začetka, to se pravi že od vrtca oziroma osnovne šole. In ko smo delali tudi sodelovali smo v dveh nacionalnih projektih Pogum in Podvig za krepitev podjetnostnih kompetenc. In ko sem jaz videla tist Entrecom framework, sem rekla, ok, to so tiste kompetence, ki smo jih mi ne povedali potrebe po power skillsih iz podjetij. To se pravi, nič se ne spremeni. Nekdo je danes rekel, delodajalci v bistvu ne potrebujejo toliko poklicnih kompetenc. Sem, da ima nekdo mindset vrline, ne? Res je. V Estoniji je gospa rekla, nič ne rab. Sam, da je pripravljen se učiti za programerja. Sam, da si želi, pa da je kognitivno sposoben. Danes smo govorili o zmožnostih, to je tudi pomembno. Tiste ranljive ciljne skupine, ki nimajo zmožnosti, kognitivnih zmožnosti, ne bojo nikoli napredovali na tista delovna mesta, ki jim bojo omogočile bolj dodano vrednost, bolj kakovostno upravljanje dela in tako naprej. Ampak nič hudega. Ker če uporabljamo tehnologijo, je tudi to mogoče. Ne? To se pravi, da vedno moramo pogledati in tukaj apeliram na tiste, ki so iz ministrstva, da je treba okrepiti, predvsem na vas, ja, da je treba okrepiti karierno orientacijo. Tam se spoznavamo, tam dobivamo priložnosti, tam gradimo oziroma raziskujemo neko karierno identiteto. In to je osko povezano s tem, da se naučimo, kako voditi kariero tudi kasneje, ker moji starši niso tega potrebovali. Mi bomo pa zdaj po zadnjih nekih nakazovanjih do 75. leta delali. A si to predstavljate? Ne, to ne bi. Zasluženo upokojitev in tako naprej. To se pravi, da dejansko potrebujemo ogromno teh power skillsov, ker se tehnologija spreminja. Ok, zdaj vidim, da je ta izjava izvala. Ne, sej. To so, pravim, niso raziskave, so bolj neke izjave določenih vodilnih, kaj si oni menijo o kognitivnih sposobnostih, ki so ohranjene tudi, ko smo v določenih letih. Zdaj, kar je pomembno se zavedati, pa predvsem vi izobraževalci, tehnične, strokovne, poklicne kompetence, pridobimo nekaj na faksu, se izobražujemo celo življenje, poskrbijo tista dobra podjetja tudi v podjetjih, ne? Tiste power skillse pa ne moremo dobiti z enim tečajem. Veste, kako podjetja pošljajo te razvojnike, ki so zelo ne delati z ljudmi, jih pošljajo na tečaj vodenja. Imajo 3 delavnice in zdaj pričakujejo, da ko bojo prišli nazaj, da bodo vodje, ne, lideri. To se uči skozi leta, je proces in zato, v bistvu, zato se imenujejo power skillsi. Pa zdaj vam bom povedala, ko sem delala z temi naravoslovci, profesori, doktori znanosti, razvojniki in tako naprej, ko sem jaz govorila o mehkih veščinah, so se mi malo smejali. Ko sem začela uporabljati power skillse, so bili tako super, to zmoremo. Ne? To se pravi, tudi dikcija je zelo pomembna. In zdaj mogoče sam še za konec eno zadevo, se bo premaknilo. Na gospodarski zbornici v povezavi z vsemi vami, to se pravi z vsemi deležniki, si prizadevamo, da smo aktualni, da smo agilni, to se pravi, da se res odzivamo na potrebe, ampak kljub temu, da načrtovano in strateško peljemo stvari naprej. Zato smo tudi, tiste kompetence, ki smo jih v okviru SRIP-ov oziroma napovedali,
smo naredili take brošurce, jaz jim rečem plonkc listki oziroma plonkc brošurce za kadrovike, kaj bo aktualno v naslednjih 5 letih. Kateri profili, trajnostno, zeleno, digitalno, pa vse tiste za metalurgijo, pa industrijo 5.0, ki smo jih opredelili skupaj s strokovnjaki. Tako da, zdaj mogoče sam še zadnja misel, učimo se celo življenje in znanje nam res nihče ne more vzeti, ampak če razvijamo power skills, bomo imeli tudi bolj kakovostne odnose in bomo bolj zadovoljni tako sabo kot svetom. Hvala. Hvala lepa, gospa Ines. A ste uganili, kaj pa je njena temeljna izobrazba? Ni ekonomistka, ne da ne? Psihologinja. Psihologov je danes tudi kar nekaj med nami, tako da mislim, da tvorijo cirka 1/6 nastopajočih in še nekaj jih vidim tukaj v auditoriju. In ta pogled je še kako pomemben, pogled človeka, posameznika, njegovih plasti. Hvala.